Korotan, ki po zamenjavi na trenerski klopi kaže boljše predstave, je odšel na gostovanje v Cirkulane. Živič, še vedno Živič, z velike razdalje, na koncu obramba Videoška. Znova Živič v samostojni akciji, Živič, Grešovnik proti Korparju, Korpar na oddaljenejšo vratnico, kjer se je odkrival Kuzma Grešovnik. Derbi spodnjega dela lestvice pa se odvija v Celju, kjer šampion gosti Videm. Obe moštvi sta Triplat, je bil na koncu hitrejši od Toplaka, Cesar proti Majcnu. Majcen, nevaren strel Majcna. Hitrejši je Majcen od Korparja. Še enkrat Majcen, nekoliko prenizek je bil Živič. Dovolj hiter Majcen proti Cimermanu in ena proti nič. Strelec zadetka za domače Cimerman. Izjemno hitro so to odigrali nogometaši Cirkulan. Prvo diagonalna podaja in na koncu tudi natančen Cimerman. Cimerman mimo Korparja, Orlač, še vedno Orlač proti Majcnu. Veliko prostora ima Orlač na levi strani, se v napad vključuje Živič. Živič, Živič, obramba Videoška, še enkrat Živič, vratnica. Majcen, še vedno Majcen, Majcen spodajo, našel je Lipavška. Tokrat pa žoga prihaja do posesti Brumen. Brumen je na desni strani, lepo videl Orlača, na koncu Borovnik. Lepa podaja proti Brumnu, Brumen, vratnica. Brumen, zgrešil je žogo Brumen in izid ostaja ena proti nič. Triplat. Triplat je lepo našel Kovača, Kovač strelja. Leskovec proti Triplatu, Triplat v priložnosti in Klarič, Jelič, Jelič spodaja prostor proti Kovaču, Kovač strelja, izenačenje, ena proti ena. Korotan je, kot se kaže, prišel do točke na tem gostovanju v Cirkulanah, ko so domači imeli kontrolo nad srečanjem, bili boljši v tem drugem polčasu. Ja, bom rekel, da na težkem terenu proti dobri ekipi smo pokazali karakter, ko cela ekipa se borili do konca in dosegli gol v zadnji minuti. S predstavo sem zelo zadovoljen, borili smo se celo tekmo kot ekipa, samo uspeli na niza bitne. Krat smo bili pa boljši, oni so iz ene priložnosti se da gol, ampak škoda, sreča ni bila danes na naši strani.